Dvignite roke tisti, ki veste, kva pomeni oblikovanje interakcije v urbanem okolju. Oziroma, da vam malo pomagam urban interaction design. No, ko sem se jaz prijavila na delavnico oblikovanja interakcije v urbanem okolju oziroma Urban EXD Summer School, nisem imela pojma, kaj to pomeni. In pa sem prišla v Split in sem ugotovila, da noben od nas ni točen vedel, kaj bi to lahko bilo. Kasneje smo ugotovili, da je bila sama delavnica zasnovana prav s temu namenom, da raziščemo to področje. Tako so organizatorji izmed 260 prijavljenih izbrali 40 podiplomskih študentov in mladih profesionalcev, da raziščemo to temo. Razdelili so nas v multidisciplinarne ekipe po 10 ljudi, take večje, in ki so bile zasnovane s tem prav na tak način, da so bile čim bolj raznolike. To pomeni, da je bilo v vsaki skupini čim več ljudi iz različnih področij sveta in iz različnih delov sveta in področji, s katerimi se ukvarjajo. Kar je še več, mi sami smo bili izbrani na podlagi tega, da je vsak poznal najmanj dva področja oziroma discipline. Tako da to so bile res multidisciplinarne skupine na steroidih. Dali so nam članek, ki je govoril o hibridnih mestih, o terminu Big Data, o življenju v teh mestih prihodnosti in želeli, da na podlagi tega članka naredimo nek koncept. Da pa smo lahko začeli govoriti o prihodnosti mest in delati na to temo, smo mogli spoznati našega poskusnega zajčka, to je bilo mesto Split. V samem mestu smo poleg zelo malo wifi točk najdeli tudi zobne proteze, živ mestni utrip, bogato kulturno dediščino in pa vidne sosedske odnose s temi štriki za peril. Vse skozi pa so nas spremljale potepuške mačke. V tej veliki skupini smo debato peljali še naprej in smo razglabljali o prihodnosti interneta, o vlogi oblikovanja, o skupnostih, o mačkah na YouTube. No in ker pač teh velikih tem ni mogoče obdelati v enem tednu, smo po dveh dneh potegnali črto in se razdelili v manjše skupine, po 3 do 5 ljudi, da smo lahko začeli delati. V teh mehnih skupinah smo se prvo mogli omejiti. In mi smo izbrali tak najbolj neumno temo od vseh, to so mačke na YouTube. Debata je tekla o tem, kako ta velika količina digitalnih podatkov, ki so tako zelo nepomembne, recimo te mačke na YouTube, zapolnijo naš še tako prenatrpan vsak dan, v katerem pač nimamo niti cajta, da s kolegi na kosilo v miru pojest. Ugotovili smo tudi, da te nepomembne informacije veliko krat konzumiramo skozi te zelo osebne, privatne naprave, kakor so osebni telefoni ali osebni računalniki. No in mi smo želeli narediti neko tehnologijo, ki bi to koncept obrnila okrog in naredili te nepomembne podatke javne. Ne bi jih še rano mesti. In tako smo izumili tehnologijo o prihodnosti, iWear. Thank you.
To je majica, ki deluje tako, kot deluje osebni računalnik, oziroma upravlja podobne funkcije, kot jih danes upravljajo iPhone, iPad, laptop. Vse, kar je potrebno, je to, da jo zjutraj oblečemo, zvečer pa obesimo na te štrike za perilo, kjer se nam naprava polni. Seveda je polnilc priložen v škatli. Sama naprava nam omogoča neomejeno brskanje po internetu, dopisovanje s prijatelji, gledanje filmčkov, njena površina pa je v bistvu upogljiv zaslon na dotik. Kar je še več, naprava nam omogoča prikazovanje skupinske vsebine, recimo, če gremo s kolegi na basket tekmo, si damo lahko vsi skupaj napis Slovenija. Po testiranju tega prvega prototipa smo ugotovili ene par problemov oziroma zanimivih vprašanj. Kaj se zgodi, recimo, če se ti prikazujejo te privatne sporočila na notranji strani majice? In kako to pol prikažeš svojemu prijatelju, s kjer si na pivu? Kaj se zgodi, če te en tega kotka prikaže na hrbtu, pa je ne moreš videti? In pa, ali nas lahko ta tehnologija pripelje toliko daleč, da ne bomo mogli imeti več normalnega pogovora brez nje? Ter, kako se ta tehnologija odraža v našem okolju? Torej, prišli smo do zaključka, da v vsakem novem preoblikovanju oziroma izumu nove tehnologije je zelo pomembno, da upoštevamo tudi to, da ta tehnologija preoblikuje nas kot posameznike, družbo in pa okolje, v katerem živimo. Kot vidite, ta projekt ni niti malo bliz tistemu, kar si danes predstavljamo pod oblikovanjem. Je nekaj med provokacijo, znanstveno fantastiko, humorjem. Kaj pa potem sploh oblikovanje je? Oziroma, da se vrnem na začetek, kaj je oblikovanje interakcij v urbanem okolju. To področje se ukvarja s prihodnostjo mest in pa življenja v teh mestih. Oblikovalci pa danes ne rešujemo več trenutnih problemov, ampak skušamo odpirati neka nova vprašanja in nove poglede. Mi smo to poskušali doseči z ustvarjanjem nekih novih vrst interakcij in izmišljanjem prihodnosti. Ko pa govorimo o morebitni prihodnosti, je zelo pomembno, da v ta dialog vključimo čim več različnih pogledov, se pravi različnih disciplin. Prav to pa nam omogočajo multidisciplinarne ekipe. Delo v taki skupini je ta prve par dni zelo težko, ampak če imamo vsi podoben cilj, recimo narediti projekt na določeno temo zanimiv, se bomo na tak način veliko več naučili. Če ne drugega, sprejemati kompromise. V taki skupini hierarhija ne deluje, saj se moramo na eni točki vsi znati prilagoditi. Probati moramo narediti največ, kar znamo, včasih pa tudi kaj, kar se nam ne sanja kako. V našem primeru, noben od nas ne bil programer po izobrazbi, pa nam je vse ratal narediti skoraj popolnoma delujoč prototip. Vsak igra enako pomembno vlogo in prispeva enako pomemben del k projektu. Tako v takej skupini se zabrišejo meje med pozicijami, zgubi pa se tudi hierarhija med posameznimi disciplinami. Tukaj pa ne govorimo več o tem, da recimo oblikovalec nekaj definira in pa to programer naredi, ampak v štartu oba pa delata skupaj. Zato je te projekte zelo težko uvrstiti v eno samo disciplino, kaj še ne definirati področje, ko se ukvarja s tak, ko uporablja tak način. Multidisciplinarni projekti pa so zato veliko bolj zanimivi in odpirajo drugačne vprašanja in drugačne poglede. Jaz osebno mislim, da je delo v taki skupini prvi korak k temu, da se naučimo delati in pa živeti en z drugim. To, da ustvarimo skupno prihodnost, se pravi prihodnost, ki sprejema različne posameznike in poglede, pa so moje sanje. Kaj pa vaše? Hvala.